Zadnjič smo imeli tiskovno konferenco, bi Blaž Babič, pa Andrej Marajna, pa jaz. Opazil sem, da na televiziji od Blaža Babiča ni bilo skoraj nič. Pa se meni zdelo najbolj pomembno. Najbolj pomembno temo, ki je imel od nas treh takrat on. Čemu to pripisati? Da demokracija, tako občutljiva tema za medijsko sceno, ki o tem bolj ali manj ne sme poročati, da je potem vse tiho bilo, ne? Da potem vse tiho je bilo. On je zelo dobro referendumsko problematiko nakazal in prizadeval si bomo, da bo on svoje ekspozije še kdaj na televiziji imel. Ne? Zdaj, ko vidim, vabijo vse sorte ljudi, ne? Ampak tiste, ki pa nekaj vedo o demokraciji, pa ne. Ne? Ampak praktičnih vidikih demokracije, ne tist, veste, abstraktno, vse pravice, to je lahko drugi člen, pa naprej. Ampak kako se to v praksi dela. Ne? Zato smo se danes ponovno zbrali zaradi teh točk. Ustavna pritožba na neustavni sklep vlade o samopodelitvi 97 tisoč evrov iz našega žepa v njihov žep, zato da bojo lahko vodili kampanjo proti nam. Smatramo, da ta sklep ni v skladu za ustavo in mednarodnimi akti. V tem tekstu pritožbe je navedenih več stvari. Je pa objavljena na naši spletni strani referendum drugi tir, si jo lahko vsak prebere. Utemeljena je pa predvsem na aktih mednarodnih konvencij. In so zadeve natančno obdelane. Mednarodno pravo, kateremu je zavezana tudi Slovenija in je del našega ustavnega sistema, zahteva, da je referendumska kampanja obeh strani enakovredna, oziroma, da je igrišče ravno in ne nagnjeno. Se reče temu. Oni imajo tak izraz. To se pravi, da ni nesorazmerne porabe sredstev v korist ene ali druge strani. Kodeks referendumskih praks Beneške komisije zahteva, da oblasti morajo ostati v referendumski kampanji neutralne in pri tem uporablja izraz must, oziroma morajo. Tako je interpretiralo tudi strani OVSE, ki postavlja to. Zahteva se, da država voljivcem posreduje uravnoteženo gradivo obeh strani. Kako je to interpretirano, se vidi iz prakse Beneške komisije in OVSE. V zadnjem poročilu OVSE. Ob referendumu v Turčiji, a veste, mi smo pristali na nivo Turčije. Na nivo, kot oni rečejo, igrišče je nagnjeno, ne ravno. To je njihov izraz. Kot največjo kršitev mednarodnih pravil v turškem primeru je poudarjena prav neenakost orožij obeh strani v kampanji. Naslov poročila vse se glasi pomankanje enakih možnosti, enostransko medijsko poročanje in omejitve temeljnih pravic povzročijo izkrivljeno igrišče in so ga povzročile na turškem referendumu. Beneška komisija in OVSE sta te dokumente, ki sta jih izdala o teh problemih, v zadnjih 10 letih povzdignila na raven zavezujočega mednarodnega prava.
saj govorita o zavezah, commitments, in v primeru nespoštovanja o kršitvah. To se pravi, to ni kar nekaj tako v luftu. Večina držav je zakonodajo s temi dokumenti že uskladila in so del njihove ustave. Slovenija zakonodaje pod velikim magom ustavnega prava, Mirom Cerarjem, ki je bil dolgoletni sodelavec državnega zbora, tega ni ne uskladila in vlada mednarodnih zavez ni sprejela. In jih seveda ne spoštuje, čeprav se je kot država zavezala, jih pa pravzaprav niti ne pozna. V našem primeru je vlada sprejela sklep, da bo financirala le eno stran na referendumu. Ta sklep nasprotuje kodeksu dobrih referendumskih praks, nasprotuje 25. členu ICCPR, nasprotuje 39. členu ustave, saj neustavno omejuje pravico do izražanja v kampanji. Krši tudi 14. in 15. člen ustave. Zato se pritožujemo na ustavno sodišče. Tudi zakon o volilni in referendumski kampanji je pod vprašajem ustavnosti, je neustaven, ker ne ureja referendumske kampanje skladno z navedenimi mednarodnimi dokumenti, čeprav bi to moralo biti. Se pravi, so pravne praznine, je so luknje in nikome ništa. Kar tako, po domače, eni bojo pri koritu, bojo sami sebi talali denar, drugi se pa borijo, da pridejo na košček referendumskega odmerenega časa na javne medije. Na privatne je pa popolna samovolja, ali to dovoljo ali ne dovoljo. Ker ti tam vlada džungla. O tem smo pa zanič govorili. Skratka, neustaven je zakon o volilni in referendumskem kampanji, ker ne ureja referendumske kampanje skladno z navedenimi mednarodnimi dokumenti. To naj si Miro Cerar zapiše v svoj notes. Zakon ne vsebuje pravil, po katerih bi država zagotovila, da bo kampanja obeh strani enakovredna, da bo zagotovila, da ni nesorazmerne porabe sredstev v korist ene ali druge strani. Jaz sem kot pritožnik vložil to pritožbo. Kajti, kot pobudnik referenduma smatram, da sklep vlade posega v moje pravice. Zato sem se pritožil, da naj enaka sredstva delijo tudi nam, meni kot pobudniku, ali pa oboje razdelijo na pol. Čeprav so zadeve še malo drugačne, ni samo to. Vse kršitve mednarodnega prava v Turčiji so prisotne tudi v Sloveniji. Kar se vidi v izpodbijanem sklepu vlade in izpodbijanih določilih zakona o volilni in referendumski kampanji. Medtem, ko demokratične države iščejo pot za širitev vpliva državljanom, pri nas poteka obraten proces. Najprej je bila izrečena beseda, magična beseda na tisti tiskovni konferenci, tega referenduma ne sme biti. Do tega referenduma ne sme priti. In zato ni on odgovarjal nič. Še nikoli ga ni nobeden vprašal pred TV kamero, komu to pristoji, taka drža. Ali je to predsednik vlade, ali je to
dictator, ki po svoje, kot ustavni pravnik, razlaga referendumska pravila, ki se je mogel pa najbolj držati. Mi ga pozivamo na soočenje v zvezi s takimi temami, s to temo, ki spada tudi v referendumsko soočenje. Upam, da bo soočenje tudi na to temo. Zato ustavnemu sodišču predlagam, da razveljavi izpodbijani sklep vlade in ugotovi, da je ZVRK, Zakon o volilni referendumski kampanji, zaradi omenjenih kršitev neskladen z ustavo. Je neustavna pravna praznina. Razveljavi pa tudi šesti odstavek 4. člena ZVRK in 3. člena ZVRK v delu, v katerem omogoča, da je vlada organizator kampanje. Glede na povedano, predlagam, da ustavno sodišče zadevo obravnava absolutno prednostno in da dokončne odločitve izda sklep o začasnem zadržanju izvajanja sklepa vlade, ter vladi naloži, da sklep odpravi in sprejme nov sklep, ki bo sredstva razdelil ali pa v enakem znesku razdelil obem stranem. Ustavnemu sodišču predlagamo, da dokončne odločitve zadrži izvajanje šestega odstavka 4. člena ZVRK. Odločitev v prid enakosti akterjev pri izvedbi referenduma namreč ne povzroča nobene škode, oziroma je ta minimalna v primerjavi škodo, ki nastane ob izvedbi referenduma v pogojih, v katerih smo pobudniki referenduma in so volivci diskriminirani. Tudi to tudi ne pomeni podaljšanja roka za izvedbo referenduma. Ukolikor pa bi zaradi odprave te neenakosti do spremembe datuma vendarle prišlo, pa to ni v nasprotju z enakostjo, ki jo zahtevamo in ne ogroža izvedbe referenduma. To je naša ustavna pritožba, prejle sem jo nesel na ustavno sodišče in upam, da jo bo obravnavalo tako, kot se spodobi, dovolj hitro. Ne tako, kot recimo 2 meseca vlečejo, 3 mesece zahtevo za odpravo pripora, ki bo mogel odločiti v 48 dneh. Kako naše ustavno sodišče dela? Nima rokov nad sabo, nima nobenih obvez. To je ta del. Drugi del pa je, to se pravi, zaradi tega sredstev, zaradi denarja. Drugi del pa je sindikat vojakov. Problem ni rešen. Problem ni rešen. Ustavna pritožba, ki je ta problem ugotovila, je bila rešena z zavržbo. To se pravi, ni bila rešena. Sploh niso odločili. Zakaj pa niso odločili? Zato, ker so rekli, da je problema ni, ker smo mi zbrali dovolj podpisal. A si lahko zamislite? A je to odgovor na vprašanje diskriminacije? Diskriminacija je pa ostala. Ustavni sodniki kot pa butalci mimo gledajo. Kot da se ne pogovarjamo o isti stvari. Zato apeliram na predsednico, da se zamisli nad takim ravnanjem. Kako je možno, da ugotovijo, da problema ni? Če pa problem je in je dokumentiran. Z dopisom ministrstva za obrambo in za sklepom sindikata, da ustavlja vse aktivnosti, ki so v zvezi z referendumom. Vidite, tukaj se pa stvar nadaljuje iz prve pritožbe naše v to drugo. Ta druga pritožba je pa ta, ki se nanaša na kampanjo. Prej je bila zadeva naslovljena na problem zbiranja podpisov, kar je potem zavrženo, zdaj je pa na kampanjo. In zdaj upam, da ne bojo ugotovili,
da je problem rešen. Ne. In zadevo zavržejo, ker ne morejo, ker kampanja je še pred nami. Imajo še časa, več kot dovolj, za da zadevo urgentno rešijo. In upam, da bo ta popravni izpit ustavnega sodišča pa uspešen. Če pa ne bo uspešen, bo šel pa na Evropsko sodišče. To pa garantiram, ker sem prepričan, da je vreden takega dejanja, ker gre za osnovne principe, abecedo demokracije, veste. Enakost pred zakonom, to je vse. Ampak pri nas se s tem nihče ne ukvarja. Veste, vele intelektualci, Spomenka Hribar, Peter Jambek in kompanija in tako naprej, ki so se hvalijo, kako so delali državo, ne? Spoh ne vejo, kaj država je. Država smo ljudje. In če ljudje nimamo pravic, potem je to država ni nas državljanov, ampak tistih, ki so prišli tako ali drugače na oblast. To se pravi oligarhija, ki je vzpostavila samo sebe. Kako se pa sama sebe vzpostavila, ne, je pa že drug problem, je pa problem volitev. Kakršne so, jaz trdim, da do zdaj nobene volitve do Slovenije, do sedaj še niso bile poštene. Še niso bile poštene. Vključno za tistimi, ko je Krambergerja zadev strel. In ko bi mogel Milan Kučan ustaviti vse postopke v zvezi z volilnimi upravili, pa ni. Tako je sklenilo takrat tudi ustavno sodišče. Pa tega ni naredil. Zakaj ni naredil? Zakaj? Se sprašujem za nazaj. Veste, to za nazaj je bistveno pomembno. Ker to, kar mi ne, za nazaj ne pospravimo, se nam vleče naprej. In da smo tako obglavili demokracijo na začetku, ne, ta greh je vedno prisoten in se zadeve ponavljajo. Tudi, ko smo gledali volilne rezultate, večkrat ne, so bili sumljivi, sumljivi time-outi. Se spomnite v Tržiču, kaj je bilo? V Tržiču. Cela Slovenija stoji zaradi ene ure stoji cela Slovenija. Zaradi tega, ker so tam neki piltki zmanjkali. In to, a veste, kdo je pa tukaj važen? Kdo je predsednik državne volilne komisije? To je zelo važna funkcija. Ampak to se ni medijsko izpostavilo kot problem. Mora pa se. Poštene volitve in pošten referendum, veste, bo daj tudi problem. Mi rabimo 3000 zaupnikov na 3000 voliščih. Ej bomo mi lahko naredili. S tem, da nimamo niti feniga v žepu. In vlada misli, da bomo mi delali iz lastnih sredstev, iz lastnega entuzijazma. Seveda delamo iz entuzijazma. Ampak ne tako, da se oni odrežejo maksimalni kos kruha, čeprav po zakonu, po ustavi ne bi smeli nastopati v referendumski kampanji. Sploh vlada ne bi smela tega početi. In to bo tudi predmet ustavne presoje. Zdaj pa še nekaj bom povedal. Kako mi financiramo? Kako bomo mi lahko sfinansirali? Izredno težko. Vse bo slonilo na prostovoljnih prispevkih. Če bomo mi imeli možnost, da to našo željo objavimo na televizijah, potem mogoče kaj bo. Če pa tudi do tega ne bomo prišli, ne? To se pravi do poziva državljanom, da prispevajo vsaj tisti, ki so dali podpise nekaj za izvedbo kampanje. Kampanja košta, kampanja so oglasi, kampanja so nastopi, so omizja in tako naprej, pa delovanje po celi Sloveniji. To nam moramo sejeti, mi kot upokojenci, to lahko Desus počne, ki svoje malce organizira in tako naprej fešte za naš denar, zato da pravzaprav v tej kampanji pa nastopa Desus, ne? Nastopa preko tega
tega njihovega novega predsednika, ne, ki ogromno ve o železnicah in ogromno ve o slepem črevesu, ne, kot strokovnjaki so, ne, obenem pa strokovnjakov Inženirske akademije, Zveza inženirjev in tehnikov sploh ne vprašajo, nič. To je pa tabula rasa, oni se pa proklamirajo za civilno družbo in neko stroko, neko stroko. Vete, to je to, ne. Oni prijelo na televizijo, velika to povedal, ne. Če bi jaz smel tukaj priliko to povedati, bi bil tudi vesel, ne. Imel sem zadnjič intervju, pa so ga mi na začetku tako naredili, kako bi rekel, nepristopen, da so ljudje mene klicali, kako pa do njega prideš. Ne, njega bilo. Na pravo mesto, kot se razne bizarnosti, bizarnosti, veste, silne bizarnosti, se pa tako silno objavljajo, silno se so na očeh, ne, če se gre pa za te stvari, je pa vse tako nekje na pol skrito. Tako da, zdaj bom zaključil. Mečkaj, počakaj. To mi že predstavljal. Potek financiranja bomo skušali reševati s pozivom, ampak zdaj preko teh, ki so bili glavni akterji našega zbiranja, to pa so politične stranke, seveda tudi SDS, ampak kaj je hujšega v Sloveniji, kot si rečeš SDS? Ja, je to, kot so imeli včasih Žide. Židi ne smeli nastopati. A kaj zdaj to? Mene vedno prašajo, a je SDS zelo? Kako je to? Kaj? Kaj praviš? Kaj so? Kaj da so? Slabo te slišim. Da ima SDS svojo televizijo, kjer lahko nastopate? Ne, to ni nič, to ni. Gre za tiste, ki gledajo druge. Koliko pa imajo oni gledalstvo? To ni ben odgovor. Kaj je to? Pa javni mediji. Je to odgovor, javni mediji. Javni so deset, ne? In privatni mediji, ki jih je 80%, delajo kačjo. To je to, ne. To je pa tista tema, ko bo on povedal in ki jo je zanč Blaž Babič, zelo dobro načel. Ne. In zdaj tole očitanje z SDS-om, da ima pa oni svoje televizije. Kako se to gremo? A bomo čist iz zakravžene možgane čist napačno. Vsi ne imajo svoje televizije, vsi. Jaz imam lahko, naj bi imel svoje televizijo na javni sceni. Kako pa jaz tam lahko nastopam, je pa tudi posebno vprašanje, ampak se s tem ne bom se ukvarjal. Vi mislite, če je pol pol, ne, pa seveda ni pol pol, je ena tretina, dve tretine, pa je vse rešen. Tako da se glas sliši, ne, ni res. Tisti, ki predstavljajo maso gledalstva, ne gledajo na vaš dan, veste vi. Pa tudi ona je enostranska, veste. Državljanske televizije ni nikjer. Jo ni. In najbolj mogla biti pa javna temu posvečena. Zakaj ni državljanskega kanala? Ne? Parlamentarni kanal je, ni pa državljanskega. Jaz sem to že večkrat predlagal. A tega se bojijo, da bo glas ljudstva prišel do izraza. Skratka, mi bomo pozivali preko teh akterjev. 30 skupin je, podarjam to zato, da ne bojo spet govorili SDS. Kako da sem jaz, nisem član, in nikoli ne bom. Pa zapomnite si, da to ni noben greh. Predo si sploh upa ta vprašanja postavljati, sramota. In potem, lejte, v delu pa še to napišejo pod diskreditacijsko notico, da sem jaz šel na njihov zbor v Bovec. Bil sem v Bovcu, pozdravil sem jih in krasno sem se mi zahvalil, oni pa meni. Je to kaj narobe? Ker so največ zbrali. Ampak to se pri nas prikazuje kot narobe. In Milan Brglez veselo oznanja, samo SDS je bil,
Veste, ta politizacija to delajo oni, ne mi. Ampak mi bomo kontra politizacijo delali. Proti njim, ker se tako obnašajo nedemokratično in hoče vse zreducirati na eno stranko, ne pa na problem. Problem pa nočejo rešvati in nočejo na soočenje. Mi bomo zdaj imeli prvo soočenje v Velenju. V Velenju bomo imeli 23. septembra, ne 23. augusta, v hotelu Parka. Soočenje bomo povabili tudi strani vlade ljudi, če bo le možno, da pridejo, ne. Pa jaz bom nastopil duhovnik, pa Rudi Varl. Ker zdaj je še ena nova teza, da obstoja samo vladna in duhovnikova trasa. To je zdaj zadnji branik, na katerega se še skušajo opreti, da bi vplivali na javno mnenje. Če še tam je duhovnik, tle je pa cera. Ja, kako? Tri variante so. To lahko iz tega zemljevida vidite. Ne? In vsaka je boljša od vladne. Vsaka. Gre pa za to, da izmed teh boljših izberemo najboljšo. Zato se gre nam skos. In tem bomo mi vztrajali. Ne pa, da bomo označeni kot tisti, ki smo proti drugemu tiru. Ja, smo proti drugemu tiru, smo za dvojni tir. Smo za dvojni tir, ki bo zgrajen ceneje, hitreje in brez škode za okolje. To ponavljate. To je naša agenda, te tri točke. Ceneje, bistveno ceneje, bistveno hitreje in brez škode za okolje. Seveda to vključuje tudi odstranitev slepega črevesa. Tega, ki ostaja tabu. Ampak to bo treba javnosti predočiti. Mi tam 10 km tunela delamo prazno. Zakaj ga delamo, ni več toliko pomembno. Važno je, da ga delamo. In ga delamo komu na čast. Italijani so pobezljali, so šli na sever. Tunel pod Trstom, Pontebska železnica in tega ne rabi več. Prej so izvajali ogromne pritiske, o tem so pisali Gregorič in drugi. Ampak zdaj to ni aktualno. Tukaj pa kot butalci ustrajamo na isti trasi. In če pa rečeš, trasa je pa v ognju strehi. Civilne iniciative za nadzor so se trase izogibale. In zdaj kot te iniciative za nadzor nam dajejo za zgled, oziroma vlada daje zgled, kako sodeluje z iniciativami. Neč ne sodeluje. Samo tisti, ki podpirajo te trase. Tisti so lahko. Ampak to je tisto šminkersko peglanje projekta, ki neč ne prenese. Prenese pa osnovno izhodišče, to pa je trasa. Tako, ki je v Veljeni bilo premok, ki ga nobeden ni hotel upoštevati, danes se pa voda zliva iz Drave v Donavo. Tam pa kurijo lignit, zato, da ga ni treba ustavljati. Ne? In mi plačujemo dražjo elektriko. Nobeden se ne vpraša za to. In takrat bom pa tudi povedal, je bila tudi Televizija Slovenija velik sokrivec, da je do tega prišlo. Ker takrat, ko so bile alternative, niso vabili strokovnih ljudi, ki so ponujali in zahtevali alternative, ki bi dale več megavatov moči, kot je da T6. A ste slišali zdaj, da je T6 stal predvsej časa, ampak se niti ne ve, tam so informacije zelo, zelo zaprte. Tam še policija urednik ne upa, da veste, če se kaj zgodi. Ne. Se je zgodilo že, so bile nesreče, policija je raus. Tam imajo svojo republiko, republika ljudska republika Šaleška dolina. Zato grem jaz tudi na prvo soočenje, grem v Šaleško dolino, grem v Velenje. Čeprav sem tam druga stvari doživljal. Ne? Zdaj mislim, da ne bo več tako.
To je tole. Ne. Dajte, mi imamo na pokopačevalci se ne damo na društvu, imamo račun svoj in bomo preko SMS sporočili, ki bi jih naj tisti, ki so podpisali zahtevo za referendum, donirali, pa ne mislim, da bo vsak. Vse ne morajo vsi. Eni imajo ne. Po 5 evrov, mi imamo tako geslo, veste, mi imamo imeli geslo 2-5. 2-5, to se pomeni 2-5. Ne. To se tipkaš in to bi pri operaterjih vseh bilo enako. In mi ne bomo pledirali na vodje, da dajo denar iz strankarskih blagajn, ampak da pozevajo svoje članstvo. Nič vzga. To je pa mala zadeva, pozvati teh 30 skupin, jaz bom tudi objavil na spletno stran, kdo so te skupine, od tega je 6 političnih strank, druge so posamezniki, vplivni, potem so društva in tako naprej. Tako da je tista fama, da je to SDS, kot govori Milan Brglez, ki hoče stvar razvrednotiti s tem. In se boji politizacije, čeprav je pa sam največji politizator. On stvar res pa vodi v politizacijo. Ne. Žal pa tako, ne, da je do referendum prišlo. Vse jaz nisem bil za to, da bi bil referendum. Če bi umaknili zakon, bi mi gladko takrat jaz bi odstopil tega. Ki mi je rekel, ja, bil te pa politiziral, bo referendum o vladi. Ja, umaknite se, pa ga ne bo, ne. In bi bilo danes mir, ljudje bi že vse pozabili. Ampak niso hoteli, ne. Niso hoteli, ker je prestižnost njihov argument, ne. Prestiža pa ne bojo dal. Za beno ceno, ne. Ampak to je namišljen prestiž, veš, to ni dolgoročen. Dolgoročen pa ne more biti, ne. Ker se bo tudi projekt, ko se bo začel v detajle, takšen, kot je razkrajati. Ne, razkrajati. In kaj mi želimo? Mi želimo to, da s tem našim pritiskom in referendumsko odločitvijo proti, dosežemo enako obravnavo alternativo. Nažalost. Jaz sem podpisal eno drugo varianto, to je Varlovo, nisem duhovnikove, čeprav mislim, da je najboljša duhovnikov. Ne? Ampak je tudi druga klasična varianta, ki obide slepo črevo in ki je tudi bistveno cenejša. Zato plediram, da bi v teh debatah obojo tudi preostali dve. Ne sam Jazbinšek pa vladna, ne sam duhovnik pa vladna, tudi ostali dve bile za popadanje. Tako mimo zbira na ta način. Ne? Seveda imamo pa tudi zbiranje prek položnic. Preko položnic, ki so pa dostopne na internetu, na naši spletni strani referendum2tir.si, donacije, doniraj. Ne? In tam je to enostavno, ne? Ampak vsi ne morajo. Ne? Vsi ne morajo interneta, eni lažje. Mobitel uporabljajo in tako naprej. Upam, da bomo danes pogodbe, pa saj do jutra podpisali že, ne? Da bomo lahko ta način financiranja izvajali, ne glede na to, kaj bo izid tegale, te ustavne pritožbe na 97 000 evrov. Bom pa še nekaj zanimivost povedal, tale sklep o 97 000, sploh ni sklep, ki bi bil objavljen kot sklep, je bil kot predlog sklepa. Sklepa pa nikjer. Veste, to je ena taka šlamparija, ki je neviđena. Jaz sklepam, da je to zaradi tega, ker če sklepa ni, se na sklep ne možeš pretožiti. Ne, da so na to računali, ne. To je zvita logika, ne, ampak jaz sem se pretožil tudi na predlog sklepa, ker vem pa, da sklep je bil sprejet, čeprav ni objavljen kot sprejet sklep, ne.
ker so nekaterim tudi odgovorili, da je sklep sprejet. Ne? Ampak sprejetega sklepa pravor ni. Ne? Če ga pa najdete, mi pa sporočite. Ampak to ne spremeni bistva. Pove pa nekaj o tem, kako vlada pravzaprav se gre slepe miši sama sabo, pa z državljani. Ne? To se pravi, ne postaviti možnost, da bi se kdo pretožil, če sklepa ni. Ne? Prav neumno, ne? Ampak za ustavne pravnika je pa to normalno, normalno, za ustavnega pravnika. Zdaj pa bom jaz zaključil, če še kaj vprašan, lahko tudi na konc, ali pa zdaj le. Andreja Maganja, sem zato skupaj prišla, ker on je zanč vložil, on je predsednik koordinacije neparlamentarnih strank, in predsednik krščanskih socialistov, krekovih socialistov. Ne? To veste. Izhodišča predsednika neparlamentarnih strank lahko gleda na to stvar zelo kompetentno, ker se je v teh problemih preizkusil. So pa to tudi naši problemi. Volitve, referendum, to je ista materija. Ista materija in če se tam stvari ne bodo premaknile, če se bojo z referendumom premaknile, da bo drugačna ureditev, bo tudi glede volitev stvar boljša. Lejte, to je pa cela serija zadev, ne? Od tega, da se moraš samega sebe jeti na upravno enoto, slikati, ne? Jaz pravim temu ovajati in marsikdo za to ni šel, marsikdo za to ni šel na upravno enoto, ker se je bal, da njegov podpis bo zabeležen, drugi pa niso mogli, ker so oddaleč ali pa so v razmerah, ko ne morejo tega delati. Ne. Ali so zaposleni ali kakorkoli, ali pa bolani in tako naprej. Zato plediramo za tisto, kar je Blaž Babič je začel, zanj če je tukaj le sedel to nadaljav, ja. in je vložil to zahtevo, ki je pa bila zavržena spet. Spet je bila ponovno zavržena. A veste, 25 let že gonimo isto zadevo, čeprav so bile prve volitve pa narejene drugačne. Prve volitve so bile pa drugačne. Niso bile z podpisi, saj jaz vem, za zbor občin je bilo prostih podpisov 50 ali 20. Pa je bila zadeva končana. In zbor občine je bil eden najboljših zborov. Ni bilo treba obravljati. Kot so zdaj veliki demokrati, Peter Jamberg in kompanija, ne, ki so pa zdaj čistih. Ne, čistih so v tem se ne izjasnijo, so takrat oni to skrpucalo naredili. Ne. Potem so pa flikali, glavni mojster je pa bil seveda Miro Cerar. V leta 2013, ko je pa ustaja, ne, in ko smo se uprali temu v parlamentu, je bil on glavni naš antigovornik za isto mizo, ki je pa rekel, vse imate prav, ampak je prepozen. A veste, danes isto govori, prepozen, v tešju so govorili prepozen, seveda, za njega je vse prepozen, zato, ker se bližajo volitve. On mora to spelati do volilno kampanjo. Idem pa jaz končal, pa še gospod Magaj. Prisoten sem v imenu koordinacije, kot predsedujoči koordinaciji neparlamentarnih strank in list. Namreč tudi neparlamentarce močno skrbi, kako bo potekal tale referendum. Ne samo zaradi pravil, ki so že sama po sebi diskriminatorna, ampak zaradi praks, ki se uveljavljajo. En od ključnih problemov pa je, da za večino medijev pravila sploh ne obstojajo. To so mediji, ki so pretežno v zasebni lasti. V zvezi s tem smo dali pobudo za oceno ustavnosti. Podobno, kot je dal že predhodno tudi gospod Babič, Blaž Babič, vendar je naša argumentacija nekoliko
specifična in upamo, da jih ne bodo zavrnili, kajti sodišče o isti zadevi ne noče presojati večkrat. Ne. Naša argumentacija je ta, da morajo, da so tudi zasebni mediji morajo biti podvrženi pravilom. Kje pa je njihova svoboda? Seveda so svobodni glede programskih vsebin in odločanja o lastnem, o lastnih zadevah. Svoboda je v tem, da se odločijo, ali bodo spremljali kampanjo, ali ne bodo spremljali. Ko se odločijo za prvo, da bodo spremljali volitve, pa se morajo tudi oni držati ustavnega načela enakopravnosti. Danes smo vložili še dopolnilo k tej pobudi, ki je bila podana 25. julija. V tem dopolnilu smo predvsem citirali ustavne člene. Ustava kar na, v 11. členi govori o enakosti in enakopravnosti. Zelo pomembni so pa trije členi, ki se nanašajo tudi na referendum in volitve. Najprej treba izpostaviti 14. člen ustave, ki govori na splošno o, o enakosti pred zakonom. 43. člen pa govori o, o splošni in enaki volilni pravici. Ne? Lahko tudi povemo, da je letos 110 let od uvedbe splošne in enake volilne pravice, ki je bila prvi sprejeta na Finskem. Podnej pa se je to kar hitro širilo. Predvsem se je pa, kot smo že s kolegico debatirala, najprej začelo okoli vprašanja enakopravnosti žensk. Zato je tudi naše ustavno sodišče leta 2004 dopolnilo ta 43. člen za dikcijo, da je treba zagotavljati enakosti, možnosti tudi po spolu. Torej, ustava spodbuja k enakosti. Zanimivo je tudi 63. člen ustave, ki prepoveduje spodbujanje k neenakosti. Spodbuje, to se pravi, spodbuje k neenakosti, po drugi strani imamo pa zakone in predpise, ki to je neenakost v bistvu, kot sem rekel, uzakonjajo. To je na primer zakon RTV, ki določa, ki omogoča parlamentarnim strankam dve tretjine časa, neparlamentarnim pa izključno eno tretjino razpoložljivega časa. Ampak to ni razmerje 2-1 od 3 minut, 2 minute za parlamentarce, 1 minut za neparlamentarce. To je razmerje 6:1. Ma čudna matematika, ne? Zdajmo primer, če vzamemo 7 neparlamentarnih strank, pa neparlamentarnih je pa ponavadi vsaj trikrat toliko, rečemo, da jih je 21, od tega imajo, rečemo, od 9 ur 3 ure časa, pa če to razdelimo, pridemo na borih 8 minut na posamezno stranko, posamezna stranka parlamentarna dobi pa 54 minut, to je pa ravno razmerje 1:6. Ne, treba tako, tako računati. Torej, ta razlikovanje je izredno očitno in kričeče, bi rekel. Kako pa na to gleda ustavno sodišče v sklepu 4.3.1999. Utemeljeno je sklepati, da želijo volivci na nacionalnem radiju in televiziji v večji meri spremljati predvolilno tekmo med političnimi strankami, ki imajo večjo dejansko težo. In naprej, razlikovanje med političnimi strankami glede na njihovo dejansko politično težo je primerno in torej nujen ukrep za zagotavljanje preglednosti volilne kampanje. Torej, ta sociološki, psihološki pojem, sociološko-politični pojem preglednost volilne kampanje so postavili pred načelo enakosti in enakopravnosti. To je pa izredno sporno. Lejte, te debate so se odvijale, zato sem pomenil, 110 let. Pred tem dobo, ko so rekli, ne more biti meščan pa kmet imeti enako težo glasu, ali pa ženska za štedilnikom, ki nima pojma, pa še so rekli, da, bolj, da ni tako pametna kot moški. Lejte, to razlikovanje se je ukilno. Danes
postavno sodišče spet razločuje med strankami, ki imajo večjo politično težo in temi, ki imajo manjšo politično težo. Po kakšnem kriteriju? Po 17 let. To je bilo 1999. Ja. Ampak to se še zmeri na to sklicujejo. Oni se sklicujejo na ta sklep, ne? Da ne bojo še enkrat odločali, ker so že. V tem naši zadevi pa poudarjamo to, da je bilo napačno izhodišče. Oni lahko primerjajo samo dva ustavna načela. Naprimer, varstvo svobode, zajamčena svoboda, pa odzem svobode. Ne? Ali pa varnost države, pa druga neka pravica. Ne morajo pa neko politično-sociološko kategorijo, kdo je bolj pomemben, kdo je manj pomemben, presojati z ustavnim načelom enakopravnosti. Ne? To bi moralo biti primarno in temu podrejeno. Za preglednost je zadolžen organizator kampanje. On mora zagotoviti, da bo zadeve pregledne, ne da bo tako, kot je bilo nazadnje pri družinskem zakoniku, ko so vse dali v isto vdajo na dva tabora in ne vem, koliko je bilo tam 50 ljudi v dvorani. Ne. To je primer nepreglednosti, ne. Ampak to je stvar organizatorja. Ne. Žalostno je pa, da tudi ustavno sodišče še zmero ločuje med bolj pomembne in manj pomembne državljane na tiste, ki so bolj očitno važni v neki družbi in tisti, ki so manj. In te imajo nekako pravico, da imajo tudi več v zakupu več časa za kampanjo. Se pravi, enakopravna volilna kampanja je predpogoj izhodišče in predpogoj demokracije. Brez tega je škoda, veste. Potem imamo pa po drugi strani absurdne stvari. Ne? Natančno je predpisan, kakšna mora biti kartonska škatla, a veste, do centimetra natančno. V volivnem monku ne moreš za eno minuto prekršiti. Veste kaj, pol noči začne, ne? Minuto čez pol noči. In lahko inšpektor te prime za to. Zasebni mediji pa lahko delajo, kakor hočejo. Ja, izpravam, imajo svobodo, svoboda je samo v tem, ali se bodo vključili v kampanjo ali ne. Tudi oni bi morali sprejemati pravila. No, to je ključno pa mogoče na kratko. Sej ne vem, bom še pol kaj povedal. Smo dali še enkrat tudi zadevo. To zadevo smo zahtevali, da se presoja zdaj, takoj, ker je zdaj aktualna. Mi sprožimo to zadevo ob vsakih volitvah. Ne. Let novembra 2013 smo vložili tudi preko Ivana Vogrina amandma na zakon o volitvah in referendumski kampanji, kjer smo zahtevali, torej v tem amandmaju pisalo, da tudi zasebni mediji morajo zagotavljati enakopravnost vsem listam in kandidatom. V razpravi ni bilo kontrargumentov, dobil sem nekaj podpore, to se še dobro spomne, gospod Čehovin je vodil to sejo, poslanci so brali nekaj, gledali v tla, po tem glasovanju ni hotel ben z mano govoriti, nihče ni nasprotval, glasovalcev pa proti. No, zdaj tako je. Bolj uboga je kot otroc tam v vrtcu, ja. V tam tretjem razredu. Ja, dobro. Tako je to, ne. Jaz sem končal, pa če je došel vprašal. Pa ti nekaj se spomnil na tebe. Prav, kar smo zvedeli, to si ti zvedel, da košta prijava ja. Banki za to, da si organizator kampanje, 100 evrov. Ne, 110. 110. No, ne vsak banka, bomo preverili zdaj. Nekdo je bil na Ljubljanski banki, za odprtje, zaprtje računa, tudi če nima nič prometa, nek državljan se hoče prijaviti, da bo sploh prišel v javni medij, ne? Odprete naš akcijski račun, odprtje, zaprtje je 30 evrov, za vodenje računa je vprašal, kaj pa če nima nič narja gore, ni važno, za vsak mesec 40 evrov, torej najmanj dva meseca ti padeta, ne? Če gre zelo odprt, pa da je zapre takoj drug dan, tu je 80, 110 evrov, pride strošek s tem, da ni imel nobenih sredstev. Tudi to je neke vrste uveranje, hudo uveranje državljanom. Ne. To je pa edin način, da sploh lahko prideš v javni medij. Žal je pa tako, da vedno več tega medijskega prostora zasedajo zasebni mediji. Tem pa, kot rečeno, ni potrebno spoštovati in etablirane elite jasno, da ima
največji vpliv kot pa državljan K ali pa Andrej M, ne, na te zasebne medije, vladni krogi ali pa, kot sem rekel, etablirani elite lahko preko javnih podjetij, ki oglašujejo, tako držijo te zasebne medije, da je neverjetno, vse to vsi vemo, ne, kako se to dela, pa rečejo, veste, bom oglaševali, če ne bote vi našega predsedniškega kandidata napadali v kampanji. Lejte, in tukaj smo v takem neenakopravnem položaju in pričakujemo pomoč ustavnega sodišča, oni imajo tudi isto ustavo, berejo, imajo krasno ustavo, če te dali iskali ustavo, rekel se ima vsak doma, je. Ne, morate imeti pravo verzijo. Ta pravo verzijo ima ustavno sodišče, ne, vsi imamo ta pravo. Ažurirano za upombam, kjer točno piše prejšen tekst, ne, ta 43 ček se je dopolnil leta 2004, ali pa 90 členov referendumu. Točno vidiš, kako se je popravil, kateri stavk se je. Tako vam priporočam, da ti spogledate, se jaz nisem tudi učen, sem šel prej natančno pogledati. Lejte, mi zahtevamo samo nekaj, kar bo pa zelo težko. Veste že, ko so te elite prisiljali več kot 100 leti, da so pristali na enakost, na splošno in enako volilno pravico, krčevito so se upirali. Kaj so rekli? Bomo pa preko kampanje mi svoje dosegli. Ne? In to je še danes aktualno. Še danes je tudi ameriška kampanja je daleč od demokratične. Ne? Tako vam nekaj. Nadare, tako je. Pričakujem pa zavrnitev, ne, izverjetno iz čist nekih. Da so o tem že odločali, to je ponovati. No, jaz bom pole. Ne glede, da smo postavili druge argumente. Ja. Pomagati pa nas. Jaz sem ravno, kaj se tiče te diskriminacije vojako, jel do konca. Da naj zdaj naredijo popravni izpit, ker je tako nebulozno argumentiranje odpadlo, da je stvar rešena, ker je bilo zbrano dovolj podpisek. Zdaj tega ni več, zdaj je kampanja, je odprta scena in v tem položaju, kot smo, so dolžni odločiti v naš korist. Ja. Sem prepričan. Če pa ne, bo šlo pa naprej na ustavno sodišče, ne, na Evropsko sodišče, upam, da bo tam lekcija zadoščala za nekaj časa. Pa še nekaj bili rekel, da navš preveč samo člene, prav, povej kaj v referendumu. Ja, ne prvič, ne parlamentarce na zelo skrbi, kako potekala kampanja, bo spet ko neenako. Namreč tudi niso dosledni na RTV-ju. Ne? Se spomnite, ko je kandidirala Pozitivna Slovenija, Janković in pa Državljanska lista, se niso držali pravil dve tretjine parlamentarcem, eno tretjino. Takrat so pa izenačili v korist večje demokratičnosti. To se pravi, tudi oni se ne držijo lastnih pravil, vse je odvisno od konteksta političnega, ne, ne vemo če se. Povedal nekaj v zvezi z referendumom. Jaz sem Vilija Kovičeva spoznal, ki sem poslanec v mandatu 2008-2011, on je potrkal na moja rota, jaz sem podpornik, veste, Teša 6, termoelektrarne 6, so me v poslanski skupini prepričali. On je z mano govoril in po nekih razgovorov sem začel dvomiti v ta projekt. Ne. In takrat je rekel, ta elektrarna bo proizvajala energijo, ampak proizvajala bo tudi izgubo. Ne. In je imel še kako prav in se bojim, ne, da ima tudi zdaj prav glede tega, jaz nisem strokovnjak za to, lahko pa kot parlamentar samo to povem. Na tak način se ne sprejema tako pomembnega zakona. Pravno 20 let smo čakali. Ja, ne moreš potem pa po hitrem postopku, brez javne razprave, dati eno zadevo na mizo in reči, ja, zdaj pa vendar skrajni čas. Skrajni čas bi bil na začetku mandata, če bi sedanji minister, zato mora on odstopiti. Takoj, ko se ga vprašali, bote gradili drugi tir, je rekel, ne, 20 let ga ne rabimo. Čakali so skoraj 3 leta, da so se spomnili, da je to dober. Zdaj smo pa mi tisti, ki zavlačujemo. Ne? Ja, prav je, da zavlečemo še en let, ker bo, kot je Vili rekel, morda, jaz nisem strokovnjak, ampak slišim, da bo narejeno ceneje, pa tudi hitreje.
Kot parlamentarc pa lahko rečem, da se na ta način ne sprejema zakonov po hitrih postopkov in take materije, da je treba javna razprava, strokovna in le tako pridemo do dobrih rešitev. In vsi se zavedimo, tudi vi, da smo vsi davkoplačevalci. In da smo vse že preplačali od cestnega križa do ne bom rekel, kar tri pikse, pa končal. Ja. Ja, še nekaj povedal. Kdo bo graditelj tega drugega tira? To, kar vemo naprej, če bo ta vladna varianta zmagala. Pa še nekaj. So že ja. Oblaščeni, podjetniki, proizvajalci in tako naprej. Ja. Jasni, to bo so. Stojan Petrič pa Jane Škrabec. Ne, to je ta naveza preko foruma 21. Pa še nekaj gre. Pazi, ja. Čakaj. Milan Kučan se pa potežval, to sem jaz na televiziji slišal, kako mi rušimo ugled in suspendiramo super dobre podjetnike. Kle gre? To je njegovo maslo, tukaj zraven, njegovi dobri podjetniki, ki tudi njegovo opcijo in njegov vrst establishment, ki ga ima, za sabo financirajo. To se pravi, tukaj gre za velik denar, za velike zneske in zato je njim čisto vseeno, če je dražji, še boljše, če je dražji, visoki procent, nizki procenti, pa visoki zneski. Čim dražje, tem boljše. Ja, če ostane. Ne. Ta logika velja in čim dlje traja, to se pravi, naj bo drago, in ne traja čim dlje. Se pravi, predvideli so 7 let, ne, kar je nesorazmerno veliko časa. In drugič, začeli bojo uničevati okolje. Na to vprašanje ne odgovorijo. Dve vprašanje sta, slepo črvo, okoljska škoda. In v teh soočenih bodo tudi krajani tistih vasi, tisti so tudi podpise zbirali. Zato upam, da bo šli do izraza, da bodo tudi na televizijah nastopili. Ker njim ta varianta vladna ni rešitev. Ni rešitev. Se smo malo dolgi, sam še en stavk. Gre tudi, ne gre samo za vprašanje stroke, tudi za zaupanje. Ne? Vse se potem konča zaupanje pri denarju. Ali se bo racionalno, ali bo tukaj spet eno področje korupcije. Poglejte, mi smo predlagali združitev referendumov. 3 milijone so šli pognat, že zdele. 3 milijone bi prišparali, če bi združali. S tem, da smo mi dobili očitek, da povzročamo z referendumom ogromne stroške. In kaj bi to pomenilo za socialne transfere, za pokojnine, za delo, ne vem. Ko smo pa najdeli rešitev, združitev referendumov, večja udeležba, bolj primeren čas, kampanja bo padla v čas parlamentarnih počitnicah, na državni volilni komisiji, če bote še tam pogledati, sta dva roka za prijavo v torej odprti računa, 29. avgust ali pa 1. september, sem rekel, zakaj imate pa dva roka? Ja, vendar, gospod Magajna, se veste, se je mirovanje, se polet se nič ne sme dogajati. A ja? Mirovanje? Oni vejo za mirovanje, ne? Vlada pa ne ve. Ne? Državna volilna komisija pa ve, ima za to roke, premakne roke, je premaknila roke za to. Ker je od 15. julija do konca avgusta je mirovanje, roki mirujejo. Očitno ne, se pri nas razlagajo, kakor hoče, pravila. Torej, nezaupanje. Zakaj bi treba odprti to firmo, posebno firmo, ki bi lahko železniško podjetje samo kadrovsko ukrepil z mogoče desetino denarja, ki so ga zdaj porabili za odprtje popolnoma nove firme. In tem ljudem jaz jim ne zaupam, čisto preprosto, ne zaupam Vilijo, pa mi ni. Ker me je prepričal v projekt T6, pa mislim, da ima tudi tle prav. Vam zdaj nekaj povedal. Zelo veliki očitki letijo, da bo Jože Duhovnik tle glavno stvar pokasiral, da on to zasadil. Ede, on ima, to je čista izmišljotina. On ima projekt, ki je dober projekt, ampak on je projektant, on ni izvajalec. Glavni denar bo šel izvajalec, ne? In če je pa plačan za projekt, pošteno, to je predino prav, če bi bil, ne, sam, oni se tega otepajo,
Oni niti na mizo tega ne pustijo. To, kar mi hočemo, se pa enaka obravnava evaluacija vseh variant. Ne? Ampak to kot da ni dopustno. In to reče predsednik vlade, ki se deklarira za razbojno naravnanega, pa ne vem kaj še vse, po jasnici je pa sam največji grobar tega razboja. Sam največji. In se postavila na pedestal nad drugimi stroka inženirska akademija, združena inženirnih tehnikov, tudi strokovnjaki v državnem svetu in tako naprej, so nastopili proti. In to, kar se on sklicuje na stroko civilno družbo, to ni lažje. Upam pa, da ne bomo več hodili sem, ne vem kako pogosto, da bomo prišli sam še povedati, kako je ustavno sodišče. Na počitnicah so sem danes vedel. Ja. In da ne bojo pred septembrom, nič ne bo. Oni, ko skličejo, ko ste neč v sejo. Do, ja, ja. Lahko? Ni problema. Zakaj pa ne? Zaradi najljuha klero varva na boju? Ne. Ja. Zaradi postopka referenduma, ki teče. Ja. E kaj so oni nad? Njihovi dopusti nad vsem. Bomo videli. Za enkrat toliko. Da se bo spogledal, ko počeval, se sem dal prijavljal na kampanjo, zdaj ste videli, da ste šli že raziskati v banko. Banko smo šli, danes sem šel malo sem, kolega je šel kot državljan, sem hotel prijaviti, pa ker vam bled prišel iz banke, sprav, 110 evrov moram položiti. To je mogoče tudi. Se boste glede na to, da ste razvalovne skupine prijavljali različni, ali boste podedal povečeval, se sem nedavno združeni potencijski kolega? Krščanski socialisti, ki rekel, se moči samostojno prijavljajo. Vsi bojo samostojno. Pa še nekaj sem slišal neparlamentarnih strank, tudi drugih teh iz koordinacije se bojo tudi. Teh 30 jih je, od tega bojo tudi posamezniki. Ja. In tudi vsak posameznik se lahko... Kje bo hotel? Jaz ste čujem, da je polovica od njih pa hotel. Polovica od njih. Kje te imam plačati, ne? A veste? Bo kar nekaj teh, ki bojo bil kampanj. Jo. Ja. Še bilo subjektov. Subjektov bo dost, ne? Sam kako bo potekal... Bo, kar... Ja, razumem vas. Kako potekal je poprašanje. Kje vam dovolj časa, če je veliko ljudi, treba veliko časa več. Ampak ključno bi bilo soočenje z Mirom Cerarjem. Jaz bi pa rad soočenje strokovnjakov, ne? Do tega sploh ni prišlo, do te javne razprave, kjer bi se te alternativni predlogi med sabo primerjali. Ne? To... Oni težko dobijo strokovnjake. Izredno težko, ker noče zagovarjati tega. Ker vedo, kako je ura. Pri tešu še so jih plačali zelo dobro. Ne? Peter Novak je bil. Eden glavnih teh, ne, ki je večkrat bil na medijih, ne, in je s tem služil, pa drugi tudi, ne. Ampak zdaj malo drugače situacija je boljša, kar se tiče inženirske stroke, je situacija boljša. Več glasu si upajo od sebe dati, ne. In bojo z nami hodili, pa so oči. Ja, ko smo šli v Šoštanj, se je tudi govoril, da ustavljamo, pa da zavlačujemo. Zdaj tudi ustavljamo nekaj. Zdaj, glavno očitek, da smo proti. V časopisu, ali bomo rušili, ne bo stolp, ne, pokazan, pa pridevati, ja, pa jaz ne vidim nobenega stolpa, je bilo samo en meter sezidan, slika je bila pa odunga, od petke. Ne. Ali bomo rušili, ja. Pa še nič ni bilo narejen, mislim, čakajte. Zdaj pa tudi rušimo. Imič rušimo, imič. Mero se kot razvojnega inženirja. Ja, pa zakaj pa niso pol na začetku mandata, bez tebe vprašal, ker ni vprašan, zakaj niso na začetku mandata to začeli? Zato pa ne. Zakaj ne? To je volilna lopata. Jaz pa vem zakaj, ali hod govorim zakaj. Zato, ker je strokovnjak za PR rekel, da je to krasen promocijski projekt. In zdaj se vprašam, kdo vlada. Ali strokovnjaki za PR. Sem mu svetoval, da bo to odličen
Medijska zadeva, ko bo prva lopata, prva odprtina tam v rudniku. Čeprav bi lahko že delali, veste? Niti v programu tega nismo imeli. Drugi tir, oziroma v programu stranka Mira Cerarja drugi tir nima not. In Gašperšič je rekel, da ne bo, da 20 let ga ne rabimo. Na kar so se PR-ovci spomnili, da je bilo to projekt prve lopate, da je bilo to super zadeva. Ne? Zdaj pa, da je pa vlada tako odvisna od volilno leto, ja seveda, kdo pol odloča? Strokovnjaki za marketing? Kako? O vladnih ukrepih. So se rekli, tega ne bomo. Reforma volilnega sistema. Kje pa, ne? Vsi obljubljali pred volitvami. Nač, 4 leta, nač.